Torej, večina dosedanjih raziskav Trubarjevega opusa je jezikoslovnih. To je razumljivo, ker je Trubar začetnik slovenskega knjižnega jezika. Vendar je jezik v bistvu posoda, v kateri je neka druga vsebina oziroma tekočina. Ta vsebina te posode je bila doslej predmet samo parcialnih raziskav. In še to v zadnjih desetletjih, ker je bila seveda ves čas v ospredju jezikoslovje. Te raziskave Trubarjevih virskih spisov so bile, kot rečeno, parcialne. Slovenski raziskovalci so se lotevali posameznih teoloških vprašanj, torej to se pravi verske vsebine teh tekstov, vendar je bilo obzorje in poznavanje slovenskih raziskovalcev reformacije, predvsem nemške, premajhno. Njihov zorni kot je bil navadno preozek, skoncentrirali so se navadno na določena dela, ki naj bi bila Trubarju za vzgled, za vzorec, niso pa imeli celovitega znanja o razvoju nemške luteranske reformacije. Šolski sistem nam je sugeriral, vsaj v mojem času, da ko je Trubar opustil katolicizem in prešel v reformacijo, da je bilo to sorazmerno lahko dejanje, ampak to ni res. Kajti, ko se je začela nemška reformacija, se je zelo zgodaj tudi razcepila na različne usmeritve, sekte in razmerje znotraj teh tokov v nemški reformaciji sploh ni bilo idilično. Bilo je zelo napeto, včasih so šle stvari tako rekoč na nož. Zaradi tega se je Trubar znašel v zelo kočljivem položaju, kaj iz tega spektra, ki mu ga je ponujala nemška reformacija, kaj v bistvu prevzeti zanj in za seveda za slovenske protestantske vernike. Kot rečeno, ta problem je bil zelo težaven, kajti hkrati se je v nemški reformaciji, če uporabim avtorjev izraz, je nastala zaradi izuma tiska tudi reformacijska tržnica. Skratka, na trgu se je pojavilo velika količina, sorazmerno velika količina religioznih spisov, ki niso bili uglašeni na isto struno, ampak so pokazali diferenciacijo znotraj nemške reformacije. Trubar je bil torej v dvojnem zapletenem položaju. Po eni strani, ker je zapustil katolicizem, na drugi strani, pred katero teološko smer znotraj nemške reformacije naj izbere. Seveda se je moral odločiti in se je odločal. Pri tem je seveda krmaril med Scilami in Karibdami. Nekajkrat mu je seveda tudi grozilo, da bo kaznovan in sicer znotraj novega verskega tabora, če uporabim to besedo, ki mu je pripadal. Ker se je tudi tam postavilo vprašanje ortodoksnosti, pripadnosti, torej podobno kot recimo v prvotni ali pa zavrženi veroizpovedi, je tudi nova veroizpoved sorazmerno zelo hitro kodificirala svoje teološke poglede, verske, da poenostavim. Dosedanji raziskovalci so, kot rečeno, našli pogosto vzore za Trubarjeva verska dela in so tudi opravili delne analize. Manjkala jim je, kot rečeno, poznavanje geneze nemške reformacije in pogosto so pa tudi se, kako ne rečem, prezrli so nek trik, po domače povedano, ki ga je uporabljal Trubar v svojih spisih, in s tistim prijemom, če uporabim malce bolj diplomatsko besedo, s tistim prijemom se je Trubar pogosto zavaroval pred različnimi očitki. Žal je ta zadeva
slovenske interprete pogosto speljala na napačno pot. Avtor te monografije je seveda odličen poznavalec nemške reformacije, tudi različnih notranjih nijans in razcepov. In zato se je lotil tudi te analize tako primerjalno, tekstualno. To se pravi, določene Trubarjeve spise, ki so teološko relevantni, rentgenizira z različnimi teološkimi spisi nemške reformacije in najde usporednice. In seveda tudi odgovarja na vprašanja, ali gre pri Trubarju za kompilacijo luteranske reformacije, ali gre za odmike in hkrati odgovarja na tisto temeljno vprašanje, ki je vznemirjalo tudi nekatere slovenske raziskovalce, ali je Trubar začetnik ali pa tvorec tudi individualne variante znotraj luteranske reformacije. Knjiga daje na to natančen odgovor. Hkrati bi poudaril še nekaj drugega, da po dolgem času smo dobili monografijo, ki jo je napisal tuj strokovnjak o neki slovenski temi in da je ta monografija izšla lani tudi v izvirniku, to se pravi v nemščini. S tem je seveda njen krog delovanja neprimerno večji in gotovo bo potem pritegnila še tudi druge tuje raziskovalce k morebitnim nadaljnim raziskavam tega vprašanja o Trubarjevi teologiji.